Tadej Venta, lep pozdrav na Islandijo. Lep pozdrav. V Keflavik ali Keblavik? Pa kaj je to, kje je to in seveda, kako je tam? Keflavik. To je v bistvu na jugo-zahodu Islandije, kjer je mednarodno letališče. Kako je tukaj? Ja. Sonce, temperatura, zelo visoka. Bova rekla, da imamo to vreme, ki ga obožujemo skozi okno. Ko gre življenje hladno, ko si noter, bi bil pa najrejš v krakih oziroma v kopalkah. Ko pogledate skozi okno, ko se zjutraj zbudite, kaj vidite? So to gore, ceste, stena sosednjega bloka, kakorkoli? Ne, gledam na ocean, pa trenutno imam ta privilegij, da gledam vulkan. Aha, katerega pa? Bližnjega in morda tudi prebivališču nevarnega? Ja, no, za nekatere je nevaren, za nekatere pa dejansko je samo turistična atrakcija. Oziroma, mi smo sprejeli, da je to nekaj normalnega, nekaj vsakodnevnega. Dobro, da položiva temeljeno za odgovorno vprašanje, kako ste pristali tam, preskočiva kakšno desetletje ali pa dve, skoraj dve, no, v preteklost. Vi ste nekdanji nogometaš, ki je sčasoma postal trener, kar ste še dan danes, pa še nabor športov, v katerih delate, ste razširili, ampak načeloma ne delate več primarno v športu. Kdaj ste prvič šli v tujino in kako se je potem vmes prikradla Islandija in tudi prekvalifikacija na drugo delovno mesto, pravzaprav na povsem drugo delovno področje? V bistvu nisem trener, sem sodnik. Aha. Prišel sem pa v bistvu na Islandijo prvič v letu 2008, ko sem dejansko okleval, ali grem na študij na Irsko, ali pa v bistvu igrati nogomet na Islandijo, ker se mi je v bistvu porodila priložnost, da v bistvu zraven še lahko delam tukaj, igram nogomet in študiram v Sloveniji. In potem ste šli poskusiti kaj, igrati? Tako, prišel sem gor, probal življenje, mi je odgovarjalo, vedno sem se želel vrniti, delal sem na tem, da se vrnem, tako da mi je kot športniku potem tudi dvakrat uspelo, da sem se vrnil, ampak je bila ta želja dosti močna, tako da, ko sem začutil, da ni več prostora zame v Sloveniji, sem se odločil, da grem pa na Islandijo. Imate pa zanimivo zgodbo o tem, kako ste na Islandiji našli svojo prvo službo, ki ni bila povezana s kakšnim športom. Kdaj je bilo to? Kdaj ste šli iz športa oziroma v tem? Ne, niste šli iz športa, pravzaprav nikoli, ne, ker še vedno delate na tem, ampak ja, zdaj ste primarno nekaj drugega. Nam zaupate to zgodbo, no? Kako ste prišli do svoje prve zaposlitve? V bistvu sem šel gledati prijatelja na nogometno tekmo. In ko sem se na tribuni pogovarjal med tekmo, da sem prišel nazaj kot živet in ne samo turistično, me je tam v ozadju slišal gospod, ki mi je takoj ponudil zaposlitev in sicer delal v Blue Lagoon. Tako da sem službo dejansko dobil med nogometno tekmo. Ker je vaš pogovor z nekom preslišal nekdo, ki zaposluje, upravite Blue Lagoonu, to je Modra laguna, kaj je to? To je ena največjih turističnih znamenitosti. Tako, ja, v bistvu Blue Lagoon je po National Geographicu med 25 čudes sveta. Je pa to v bistvu geotermalno kopališče, katero se greje z vulkana, kater trenutno bruha. To je bila vaša prva služba, torej kot, kaj to ste pravzaprav delali, kot reševalec iz vode, kopališki nek mojster ali pravzaprav nek predstavnik naravnega parka? Jaz sem bil pomoč strankam, ki sem jih usmerjal, da so prišli lahko od recepcije do samega kopališča. Da so vedeli, kje so slačilnice, kje se morajo stoširati, kje dobijo brisače po kopanju. To je bilo v bistvu moja zaposlitev prva. Zdaj pa delate nekaj podobnega, lahko rečemo, ne? Ampak obstaja ključna razlika, namreč v državni službi ste zaposleni, delo v islandski državni službi je menda, kot da bi ti sekira padla v med, ne le v primerjavi s slovenskimi službami, povprečnim dohodkom, delovnikom in podobno, temveč tudi po tamkajšnjih merilih. Kaj to pomeni in kaj pravzaprav zdaj počnete? Delam v lokalnem bazenu v Hafnarfjordurju. Ime bazena je Asfaltaloik, primarno kot reševalci iz vode, vendar imamo istočasno tudi druge zaposlitve, ker krožimo, da se ne naveličamo. To pomeni, da sem tudi receptor, pa tudi v bistvu skrbim, da je varnost v stečilnicah, kot mora biti, kar se lahko zgodi, ko spodrsne. Zakaj je to sanska služba? Sanska služba, ker imamo skandinavski delovnik, mislim, da je 32 ur, delam dejansko od ponedeljka do petka 3 dni in potem 2 vikenda na mesec.
Zelo težko je priti noter, ker ima tudi dohodek plačen glede na izobrazbo in seveda, ker je pač državna služba, je temu tukaj bolj primerno, pa seveda, ker se njihova kultura sovpada z kulturo bazenčkov. Torej, ne samo, da je državna služba, pravzaprav je državna služba v eni pomembnejših sfer, kulturno in recimo gospodarsko. Absolutno, absolutno. V bistvu se njihovo državno življenje se odvija v lokalnih bazenih, ki grejo po službah, se sprosti, grejo v džakuzi, grejo se... Nekateri se pridejo samo stoširati. To je zelo zanimivo. Ja. Nekatere z Islandijo povezane posebnosti od tam vidite drugače, kot ste jih dojemali z tukajšnjega gledišča. Ena izmed teh je, pa bova šla kar lepo po vrsti zdaj, Aurora Borealis, severni sij, ne? No, pri tem je mogoče še bolj kot to, da ga vidite drugače danes kot včasih, res, da ga sploh ne opazite. A to čisto zares, da se človek tudi nečesa tako veličastnega, čudovitega, na meji čudežnega pravzaprav naveliča. Ja, v vsakodnevnem ritmu se več ne ustavljam ob cesti, da bi pozval to auroro. Pač, če je res zelo, zelo močna, izrazita, se ustavim, da vržem oko. Drugače pa, že ko turisti pridejo k meni in ko iščejo to auroro, priznam, da mi je mukotrpno včasih iti ob 10 oziroma 12 ven iz stanovanja in jih pelat, da vidijo ta naravni pojav. Ja, vam več pač ne pomeni toliko, ne? V zvezi s polarno nočjo ali pa polarnim dnevom imamo povsod tu, kjer nimamo stika z njima, drugačne predstave od islandskih, v smislu, da pomalem sočustvujemo z vami tam, kot da je to nekaj skrajno mučnega, nekaj, kar neobhodno vpliva na razpoloženje. Vi imate pa, zdaj ko na zadevo gledate z drugega zornega kota, tudi do tega drugačen odnos. Radikalno drugačen pravzaprav pravite, da vi tam na Islandiji v bistvu nimate nobene večje težave s polarno nočjo, recimo, kvečemu imamo zimsko temino, ne? Mi tu v Sloveniji težave, pa jih ne opazimo, ker imamo dolgoletno v kulturi zakoreninjeno tradicijo spopadanja z zimsko depresijo. Lahko razložite, sliši se fascinantno. Opisamo tako, tudi pri nas so konec novembra, decembra, začetek januarja, noči izredno dolge. V decembru, ko pridemo iz službe, imamo v Sloveniji že noč. Ampak dejansko v naši kulturi slovenski tako, da mi kar pozabimo na to, ker strmimo k vikendu, kjer imamo kakšno službeno silvestrovanje, konc koncu imamo martinovanje že sred novembra, potem imamo božič, imamo ne vem, konc oktobra noč čarovnic. V bistvu si ti dogodki nas v bistvu zaslepijo. Tle na Islandiji pa pač tega ni. Nimajo tako izrazitega družabnega življenja, pa nimajo teh vseh zabav, kot jih imamo v Sloveniji. In ja, potem se tukaj dejansko čas bolj vleče, kot v Sloveniji. Ne? Tako da jaz ne vidim tega tako drastičnega, kot nam želijo predstavljati v Sloveniji, da imamo res dejansko pol leta noč pa pol leta dan. Pogovarjamo se s Tadejem Vento, Slovencem, ki takole čez palec 15 let živi na Islandiji, točneje v manjšem mestu Keflavik na jugovzhodu države. Še ena zanimiva misel o tamkajšnji kulturi ali pa tradiciji, ki narekuje marsikateri vidik življenja na Islandiji, dan danes mi odzvanja v glavi iz najinih pomenkov pred snemanjem, namreč da pa navajam vaše besede, Islandci imajo občutek, da so konstantno v vojni. Tu bi se kar ustavil, pa vi bolje razložite, kaj s tem mislite najbrž. Ne, dobesedno v vojni, ne, morda bi bilo bolje reči v izrednih razmerah, ampak predvidljivo izrednih, ne. Tako, tako. Dejansko, spoh zdaj v zadnjih parih letih je narava pokazala svojo nepredvidljivost, tako da ja, Islandci živijo v tej svoji vojni z naravo, vsakodnevno, nikoli ne veš, kje bo izbruknil vulkan, oziroma približno že veš, kakšne bodo v bistvu vse te naravne sile delovale in vplivale na naše življenja. Oni so to vzeli za del vsakdana, del njihove kulture, ker konc konca tudi te naravni pojavi jim prinašajo boljši standard, po drugi strani, ker privablja veliko ljudi. Večinoma ljudi želi videti tudi auroro, pa zamrzjene slapove, naravo v vsej svoji sorovosti, ker se pa tiče samega življenja, ko oni to dojemajo, pa rečejo, živijo iz dneva v dan, zato tudi živijo, kakor živijo zelo hitro, za nas morda celo neracionalno. Kaj to pomeni? To pomeni, da pri nas v Sloveniji dejansko gledamo na vsak dohodek in vsak odhodek
z neko preračunljivostjo, z nekim višjim ciljem v prihodnosti, ali bo to nakup stanovanja, kakorkoli, dopust. Islanci tega pač ne delajo. Ko dobijo, živijo, kot da je zadnji dan. Čemu to pripisujete? Recimo, se pravi, bogati zgodovinski tradiciji podobnega življenja njihovih prednikov, torej vikingov, pa morda še naprej oziroma nazaj? Res je, ja. Zdaj v bistvu s temi Islanci, ki se poglabljajo v njihovo kulturo, njihovo zgodovino, sem skozi pogovore dojel, da dejansko so oni mogli živeti v zgodovini zelo hitro, ker pomeni, ko je narava ponudila, recimo, borovnice, ribe, stvari to mogli vse na hiter ujeti, obrat in tudi v bistvu pol tudi na hiter nekako skladiščati in to se je na nek način kar zapisalo v njihov DNK. No. Na splošno pravite, so domačini tam vajeni živeti z vulkani, ne? Tudi izbruhi lave se ne tretirajo nujno kot naravne katastrofe v enakem obsegu kot tukaj, predvsem sanacija poškodovanih objektov infrastrukture. Če kaj kakšno cesto lava odnese, če si kdaj za kak dan ali pa štiri ali pa pet brez tople vode, to na Islandiji ni konec sveta, pravite. Kako da ne? V bistvu moramo vedeti, da je glavni toplovod v februarju zakrila lava, tako da je v bistvu cel polotok ostal brez tople vode, brez gretja. V bistvu to je bilo 4 dni sredi zime, zunaj minus, ampak v bistvu so bližnja mesta preskočila na pomoč, tako da smo lahko hodili v bližnje bazene se kopati. Ja, cesta, zdaj je v bistvu že tretjič ali četrtič šla lava čez cesto, recimo v enem tednu naredijo novo cesto in to ni v bistvu 13 metrov. To je cesta, ki je recimo, ne vem, 600-700 metrov, ki jo morajo narediti od začetka. Toplovod, ko se pogovarjava. Ja. Toplovod so naredili v 5 dneh. Na splošno pravite, na Islandiji ob takih naravnih katastrofah ni kakšne izrazite panike. Mislim, da to še najlepše ponazoriva ob tem, kar sva rekla. Pa v isti sapi nekako poveva še, no, da ste vi pravzaprav v tem oziru bili po malem Islandec že takrat, ko ste se tja preselili. Spominom na zloglasni izbruh vulkana z določenim imenom, res se upravičujem, ne bom poskušal, ki je leta 2011 izbruhnil ogromen oblak dima, zaradi katerega je bila potem v Krču, vse se spomnimo, najmanj kar zadeva letalski promet, celotna Evropa in še širše. Vas so takrat, če se ne motim, kaj klicali iz Slovenije, ne? Z zaskrbljenostjo, v rahli paniki, češ kaj se dogaja, vaš odziv? Ja, v letu 2010 je izbruhu Eyjafjallajökull, 2011 je izbruhu Grímsvötn in oba dva sta naredila, ker sta ba pač ledeniška izbruha, veliko količino pepela in ko sem pazil ta izbruh, to je bilo v bistvu na nebu opazno, kot tako, da je, ne vem, 2/3 neba bilo teme, kot da je noč, tretjina je bil dan in na 7 dan dobim iz Slovenije klice panične, kako smo, kaj se dogaja, ker sem pa živel v tistem trenutku najbližjem mestu. Naše življenje je pa potekalo povsem normalno. Šli smo v trgovine, šli smo na delo, šli smo na treninge in mi je bilo nepredstavljivo, kako mediji lahko naredijo paniko, senzacionalnost. Vi ste se takrat pravzaprav zbudili v malce temnejši dan? Pa jaz si mislim, da če bi bilo neka res velika nevarnost, si mislim, da bi ljudje, ki so odgovorni za to, nas na to pripravili, tudi v bistvu upozorili. Ta podoba neokrnjene narave, tukaj sva se že malce ustavljala, pa bi se morda še zadlje, kakšnemu udobju urbanega potrošniškega življenja vajenemu obiskovalcu, pravzaprav nevarnega okolja, ne, je turistični magnet. Opažate, ki se ga na Islandiji trudijo včasih celo rahlo na silo vzdrževati. Islandiji je pomembno, da ja, vzdržuje ta nekakšen status lune, pravite. Na kakšne načine to? Na polotoku Reykjanesbær dejansko prideš na lavno polje, ko pristaneš. In to je ta v bistvu občutek, ki ga dobiš takoj, da si prišel na luno. In Islanci se izredno trudijo pogozdovati celo deželo, ker jim uspešno ratuje v notranjosti dežele. Na tem polotoku Reykjanesbær pa dejansko ne želijo preveč pogozdovati, lih zaradi tega, da še vedno ohranjajo ta občutek, da je prišel človek, ki je prišel kot turist, na neko nenavadno mesto, drugačno mesto, bolj surovo mesto, da je prišel dejansko na luno. Eden izmed takih
ekstremnih načinov sproščanja, vsaj z našega gledišča, pa me boste verjetno spet popravili, da z vašega pač ne ali pa ne več, je namakanje v termalnih vrelcih, ne, kar pravzaprav samo namakanje verjetno ni ne vem kaj, ne, pač se namočiš, ampak treba je tudi pri temperaturah pod ničlo priti potem ven. A to deluje normalno, brez problema, je treba zato kaj vaje, treninga. V bistvu ne, nobenega treninga. Greš, se stuširaš, greš mokar v zunanji bazen, se namočiš v džakuzi. Kjer je? Na 30 stopin? Je, je. Od 235 do 40. Da, zunaj pa? Zunaj je pa. Odvisno, lahko je minus 5, lahko je minus 10, veter piha. V bistvu najboljši občutek je, kadar je kakšna snežna nevihta in ti si noter v topi vodi od zunaj in ta temperaturna razlika te naredi to lagodje in je fenomenalen občutek. No. V bistvu mogoče celo boš, če greš še v gore, tam je ena tako topla reka, reke na zber, kjer se moraš v bistvu na vetru, na minusu preobleč, da nimaš tega luksu za slačilnice in pogreš v toplo reko in uživaš tam v tem pogledu na gore in je, wow, res. Ne morem razumeti, da imamo mi v Sloveniji bazene zaprte skozi zimo. Te zunanje govorim. Vi še hodite kaj v Slovenijo? Ali bolj na Češko, kjer imate tudi svojo družino? Ali pač v Španijo, kot menda praktično vsi Islanci, če ste se že navzeli te lokalne navade? Ja, Islanci hodijo na Tenerife oziroma Alicante tako pogosto, kot Slovenci hodijo na Hrvaško. Jaz nikaj tega ne morem razumeti, ampak ja. Ne, nisem še šel v Španijo. Šel sem enkrat na tekmo Real Madrid-Barcelona. Drugač pa ne hodim v Slovenijo trenutno. Rad bi prišel v Slovenijo kot turist, da nekje dva tedna potujem spet, obiščem vse te kraje turistične in podoživim vso to naravo, ki jo imamo. No. Drugač pa sem večinoma na relaciji Islandija-Češka. Vaši načrte za prihodnost? Že veste, kje boste čez 5 ali 10 let? Kakor sem aktiven, bom pa prvič povedal, nikoli ne vem, ampak ja, načrti so, da se z družino ustalimo na Češkem. Jaz bom pa že v bistvu se pol prilagodil glede na družinsko življenje, kako bomo funkcionirali. Ali bom še delal na Islandiji, ali bom bil 100% zaposlen na Češkem, pa mogoče še kot turistično obiskoval v Islandiji. Ne vem, stacionirani bomo pa definitivno na Češkem. Tadej Venta je bil gost oddaje Globalna vas. Tadej, najlepša hvala za izvirne odgovore in vaše poglede, tako na življenje na Islandiji, kot v Sloveniji, kot ga zdaj od tam vidite. Vse dobro vam želimo in lepo zdrav iz Ljubljane. Najlepša hvala, lepo se imejte, lepo zdrav Slovenijo. Nasvidenje.